Sanela Jahić Tempo predstavlja odnos med kapitalom in denarjem, med delom, delavci in različnimi osebami v industriji, pa tudi sicer v produktivnih odnosih v družbi. Sanela Jahić se je že pred enim letom, leta 2014, v začetku leta, predstavila v Novi Gorici s samostojno razstavo I'm spending my capital, kjer je predstavila ravno to, odnos med delom in denarjem, med virtualno špekulacijo glede monetarne vrednosti in govorila je tudi o realni vrednosti. Konkretno to delo je predstavila v okviru serije dogodkov v zavodu SCCA, ki se mu reče brez žebljev in podstavkov. Ta serija je namenjena predstavljanju umetnic in umetnikov, ki izkoriščajo ne galerijske, ne bele prostore za predstavljanje svojega dela. Ponavadi je to zamišljeno tudi kot neke vrste možnost, da umetnica oziroma umetnik predstavi svoje delo v nekem takem diskurzivnem modelu. Sanela Jahić se je odločila, da to predstavi v okviru tako imenovanega artist talka oziroma pogovora z umetnico, kjer je predstavila posamezne vidike nastanka dela tempo tako iz tehničnega vidika, kot iz vsebinskega vidika. Morda nekateri njeno delo berejo zelo kot intermedijsko tehnično delo, kajti ona vedno uporablja mašine in njihove vrednosti, mašine in njihove lastnosti v svojem delu, pa vendar ona to vedno dela iz nekega vidika odnosa med človekom in strojem oziroma kako je človek zavezan nekem sistemu, v katerega ga stroj upenja. In konkretno pri delu Tempo je raziskovala delovno situacijo v treh proizvodnih obratih v Škofji Loki, v njenem lokalnem okolju in jih predstavila z vidika odnosa delavcev s stroji, bodi si odnosa lastnika nekega podjetja oziroma nekega obrata, bodi si z vidika neke delavke, ki je konstantno podvržena tempu, zelo zahtevnem tempu strojev. Mislim, da je neka glavna tema oziroma referencialno okolje, ki si ga je vzela agitpropovski, pravzaprav avantgardni, kajti tudi ta instalacija, ki jo vidimo, vsebuje metronom, ki narekuje, da je čas denar, denar je moč. In te stavki izhajajo iz agitpropovskega performansa, ki se je zgodil potem, ko so nemški migranti prebežali v 20. letih 20. stoletja v New York in uprizorili igro kapitalista in med 7 in 10 delavcev. Mislim, da je Sanela Jahić čutila neko potrebo, da upne v sam video tudi neko dokaj sodobno mašino, da bi na neki simbolni ravni izrazila to, kar je sicer zelo narativno, zelo pripovedno in raziskovalno znotraj videa, ki ga predstavlja v tej instalaciji Tempo.